Cilj projekta Dediščina za vključujočo trajnostno preobrazbo je bil pokazati razvojno moč, potenciale opuščenih območij dediščine. Gre za tisto dediščino, ki pravzaprav v lokalnih okoljih nekako ne najdejo primernih programov ali pa so obstoječi programi neprimerni in vemo, da se bodo v prihodnjih letih spremenili. Tak primer je recimo grad Hrastovec, ki ga obravnavamo v občini Lenart. Pričakuje se, da se bo zdravstveni zavod kmalu umaknil iz prostora omogočenega gradu in potenciali, kako razvijati ta prostor, ki nudi en velik diapazon možnosti, so resnično veliki. Kaj narediti, so pa študentje raziskali in predstavili v okviru 3 različnih predlogov za to območje. Naslednje območje, s katerim smo se ukvarjali, je bilo območje kulturne krajine, bogato z arheološko dediščino na mejni občini Gornja Radgona v severovzhodni Sloveniji, in tudi tam so pravzaprav 3 različne skupine iskale poti, kako to dediščino oživljati, kaj pravzaprav poiskati kot neko vodilo revitalizacije, oživljanja prostora kot celote. Na to smo se ukvarjali z historičnim mestnim središčem Kostanjevice na Krki, mesteca, ki je izjemnega kulturnega dediščinskega pomena, hkrati pa nosi številne izzive, vezane tudi na poplavno varnost, vezane na aktivacijo vseh teh prostorov, ki počasi v mestu zamirajo. Zadnja skupina študentov in raziskovalcev pa se intenzivno ukvarjala z prostorom rudarskega opuščenega območja v središču Hrastnika, ker smo zopet iskali načine, kako to trenutno opuščeno območje oživiti in vključiti v lokalni razvoj, tako da bo prispevalo k neki družbeni kohezivnosti, da bo postalo pravzaprav nosilec nekega razvoja in kvalitete bivanja v tem prostoru. Celoten projekt je pravzaprav namenjen temu, da iščemo, da pokažemo priložnosti, ki jih v lokalnih okoljih dediščina potencialno ima, so pa v veliki meri še zmeraj neizkoriščeni. V okviru projekta smo analizirali, raziskali praktično cel prostor Slovenije in ugotovili, da je na velikem delu degradiranih območij precej dediščine, in ta dediščina je tista, ki nam pravzaprav predstavlja nek razvojni potencial, ki nam predstavlja, rekli smo v projektu, kapital lokalnih skupnosti, ki bo omogočil prihodnji trajnostni razvoj in pokazati neko pot, kako se tega lotiti, kakšne so prepreke, neki ključni izzivi, smo ugotavljali tako raziskovalci kot študenti, nekako res dobro povezani v tem projektu.